Uradne informacije, komu so razdelili 6 milijonov evrov, ki so na voljo v okviru tega razpisa, sicer nimajo, neuradno pa so izvedeli, da je v glavnem so dobili projekti strani Pomurja, kar ocenjujemo, da vsekakor ne gre za zadevo, ki bi bila enakopravno obravnavana. To pomeni, da določena področja so imela točke, ki nam niso pripadale. Govorimo predvsem o Posočju in pa Pomurju. Če bi veljalo, da je program ukrepov za Pokolpje enakovreden zakonu Pomurja, bi bile tudi belokranjske občine obravnavane prednostno in bi s svojimi programi uspele na razpisu, so prepričani župani in župan. To je bilo obljubljeno, da bo program Pokolpja enakovreden zakonu Pomurja, ampak v praksi je daleč od tega. Razen nekaj novih delovnih mest iz naslova razpisa za razvoj gospodarstva, elektrike v semiški industrijski coni in načrtovane gradnje domov pokojencev v Metliki, nismo iz programa ukrepov za Pokolpje dobili nič, so ocenili na rednem delovnem sestanku. Vemo, da tudi tretja razvojna os je vključena v Pokolpje. Zdaj, kako jo bojo sfinancirali, kje bojo dobili sredstva, pa nam ta trenutek ne mora še noben nič povedati. Povedali pa so jim, da ne bodo prejeli denarja za obnovo obkolpskih vasi Vukovci in Učakovci, za vodovod na Krašnji vrh, ureditev večnamenskega doma v podzemlju in trškega jedra v Semiču. Upali smo resnično na ta sredstva, kajti s to prometno infrastrukturo na noben drug razpis ne moreš iti in tukaj je bila res idealna priložnost. Smo pa zelo razočarani, ker smo bili prekratki za eno samo točko, namreč ni bil upoštevan tista del, ki govori o kulturni dediščini. Čeprav je semiško trško jedro razglašeno za spomenik lokalnega pomena, tega pri razpisu niso upoštevali, pravi Kambičeva. Na izid razpisa se bodo sicer pritožili, bojijo pa se, da so sredstva že razdeljena.